Hvala za besedo, sem prav lep pozdrav. No more taxes, nobenih novih davkov. To bi moralo zdaj viseti iz stropa čez celo steno tamne. Potem bi tale razprava verjetno potekala drugače, bolj razumno, brez čustev in seveda v okviru tistega, kar je res. Obstajata dva Murphyjeva zakona, ne? Ki sta odlično uporabna za to, ko se pogovarjamo o tej temi. Eden je, da karkoli vam govorijo o denarju. A drugi je pa, da za najbolj visoko donečimi gesli se skrivajo najbolj pritlehni osebni interesi. Zdaj, uradna ekologija danes ni tisto, za kar se predstavlja. Uradna ekologija je biznis. Ne? Biznis, ki je v tem hipu na svetovni ravni vreden približno 1500 milijard evrov. Fantastičen denar. Lahko kup akademskih nazivov, kolikor hočete, lahko kup politike, kolikor hočete. In je biznis, ki je neprimerljivo večji celo od umazanega biznisa s ilegalnimi migracijami, ki je nekje med 100 in 200 milijardami evrov leto. Tisto, kar je potrebno, ko govorimo o Sloveniji, je upoštevati njene naravne danosti, svojo odgovornost in pa kaj je v resnici dejstvo. Dejstvo je, da vse tole, kako nas čaka še 10 let, kar smo poslušali tudi na začetku, jaz to poslušam 50 let. Zanimivo, da sem 50 let dočakal, če smo zmeraj imeli samo še 10 let. Najprej bilo 10 let, da bo zmanjkalo nafte, pol je bilo 10 let, da bo pregrelo nas in tako naprej. Skratka, te pravljice ne prodajate komu drugemu. Tole, gospod in gospodje, je pa realna znanost. Ne? Tole je najbolj natančen, saj kar sem ga uspel najti, seznam pač ogrevanja in ohlajanja na globalni ravni za zadnjo med ledeno dobo. Ne? Se pravi dobo, v katerem se je razvilo človeštvo. 9 vrhov vidite na tem, vsi so višji od sedanjega. Ne? Kaj to pove? Da je seveda velikanska nadutost v človeku, ki misli, da je bolj vpliven od narave in da je sonce, ki v resnici greje zemljo, neprimerljivo bolj pomemben faktor, kot pa tega, kaj človek počne. To je prvo, kar je treba vedeti. Ne? Drugo, v preteklosti, če bi šli še malo bolj nazaj, ne? In za zemljo je to tako kot za nas en dan, so bile temperature na zemlji povprečju tudi po 12 stopinj večje, kot so danes. Pa ni bilo nobenega globalnega segrevanja, ki bi ga povzročil človek. Ne? To so pač naravne stvari, naravne zakonitosti, cikli, recimo cikl Sonca 11 let, ki so seveda tako dolgi, da se jih praviloma človek ne spomni. In to nekateri brezvestno zlorabljajo. Ne? Dejstvo je, da človek svinja zemljo. Ne? To je pač treba zelo jasno povedati. Ne? Ampak to, kar se danes prodaja kot uradna ekologija, k temu nič ne pomaga. Pač pa praviloma dela celo zelo veliko škode. Ker je naračunano na profit točno določenih v škodo vsem ostali. Ne? Se pravi, od tega zemlja, naša geja, nima nič. Samo škodo. Imajo pa nekateri posamezniki, ki si s tem fantastično polnijo žepe. Ne? Nekaj konkretnih primerov. Ne? Enega je bilo že danes omenjen. Cela Evropa doda koliko? 0,5% k onesnaževanju s plastiko. Ne? 95% pride čez 10 rek, zato ker stresajo v tiste reke noter svinjarijo, ker s kamioni ali pa odplaknejo tako kot Ganges v Indiji, to po ulicah, nekam ljudje odmetavajo odpadke. Ne? In to odnese v ocean. In Evropa se proti temu bori, ker je statistično zanimljivo. Ne? Slovenija v Evropi je pa še toliko, da je tam na kjerem četrtem, tretjem ali četrtem mestu za decimalko. To se pravi, mi pri tem, o čemer odločamo, ne bomo prav nič reševali zemlje. Ne? Bomo pa odločali o tem, kako živimo mi in kako živijo potem naši otroci. Drug tak primer, kako se uperja, vsi govorite, tudi danes se je govorilo veliko o tem, v dizel motorje. Pa lepo vas prosim. Kjer imajo pa boljši izkoristek? Električni motor. To je en največjih prevar, kar sem jih kdaj videl. Ne?
Prvič so izgube pri električnih motorjih bistveno večje, če ne veste tega. Ne? Seveda govorimo o celotnem procesu. Ne? Od tega, da proizvedeš elektriko, transportiraš, jo spremeniš v zalogo znotraj akumulatorja in potem z akumulatorja nazaj v motor in motor v vrtilno energijo. Ne? Vsaka od teh stopenj pač ima izgube. In ko to sešteješ, dobiš zelo zanimivo številko. In kar je še huje, ne? Kako se pa proizvede elektrika? Govoriti o tem, da se bo vse, kar imamo danes, proizvajalo na, ne vem, fotovoltaičen način ali pa iz vetra in podobno, je seveda prevarantstvo najvišje kategorije, ker je to fizično nemogoče. Kdor pozna zakonitosti elektrike, ve, da je treba toliko sistem dodati tisti trenutek, kolikor iz njega odvedeš. Kar seveda pomeni, da moraš imeti še vedno zalogo termoelektrarn, jedrskih elektrarn, hidroelektrarn, vsega tistega, kar daje velike količine energije, zato da potem lahko to nadomestiš. In forsirati električne avtomobile, kdor ve, kaj je v resnici ekologija, je to nekaj tako prevarantskega, da zato že res nimam več besed. Proizvodna redkih zemelj, proizvodna snovi, ki so uporabljeni za električne avtomobile, je za zemljo tako uničujoča, da si to komaj predstavljate. Ne? In potem še deponiranje, uničevanje vsega tega in tako dalje. Ne? Se pravi, tukaj bo treba najti nekaj čisto drugega. Seveda je pa to krasen biznis. Ne? In zdaj smo nazaj pri čem, kaj v resnici uradna ekologija je. Ne? Uničuješ enega v korist drugega, ker pač v to smer usmerjaš davke, daješ denar. Veste, če bi nekdo resno hotel z ekologijo, potem bi Slovenija ponovno vlagala denar v izolacijo, v dobra okna, v izolacijo hiš. Pa to ne glede na to, je se segreva ali hladi, ampak zmeraj se tam prihrani energija. Ne, ne pa v električne avtomobile in podobne neumnosti. Ne? O tem ne odloča trg, tudi električen avto, čist fajn zadeva za eno center enega mesta, tam pač ni izpušnih plinov potem, sem treba je vedeti, da nekje drugje se bo pa vse to kompenziralo. Ko pač na zemlji vedno je, tudi vse to govorjenje o segrevanju, nekje se segreva, nekje se ohlaja, zemlja na koncu vedno poskrbi za uravnoteženje. Tokrat, verjemite, bo tako. Tisto, kar je iz tega treba potegniti, je to, da je pač o tem treba zelo trezno razpravljati in da je treba vsako potezo, ki jo bo naredila politika, narediti odgovorno, gospod predsednik, odgovorno, od katerekoli vlade, to brezpogojno treba zahtevati. Da se realno oceni, kaj pomeni ena poteza plus in minus, kaj dejansko doda k ekologiji ali sploh kaj in uvedba novih davkov ne doda nikoli nič, k ekologiji, samo škodi tistim, ki tu živijo. In kaj seveda pomeni minus? Kaj pomeni za škodo ali težavo podjetništvu? Recimo konkreten primer. Forsiranje električnih avtomobilov za vsako ceno, zdaj ne bi bili že kar obvezni. Ne? Kaj to pomeni za Slovenijo? Slovenija ima natanko eno svetovno znamko. To je Akrapovič, ki proizvaja izpušne sisteme. Če to uvedeš slepo in brez razuma, potem si ubil svojo edino svetovno znamko. Krasno, to je pa res dosežek. Ne? Tolik o tem, da je treba stvari gledati realno in seveda znanjem in oceniti, kaj to v resnici pomeni. Je za vprašanje, kako bomo živeli mi in kako bodo živeli naše naslednje generacije. Tukaj je naša skupna odgovornost. Veste, po vsem tem uradnem zaklinjanju, brezogličnosti in podobno, tisti, ki so to v zadnjo, kolikor je meni znano, skupaj obravnavali na srečanju, so se tja pripeljali z več kot 100 zasebnimi velikimi avioni in nekateri tudi z jumbo jeti. Ne? Toliko o njihovi brezogličnosti. Ko bodo tja prišli na brezogličnih skircah, takrat jim bom pa jaz verjel. Ne? Do takrat pa, verjemite, gre samo za to, da gre tukaj za denar. In gre za vprašanje vlade in vseh, ki imajo v politiki kakršnokoli odgovornost. Katere ukrepe sprejme in kako jih oceni. In ta ocena je tisto, kar je dolžna katerakoli vlada narediti svojim državljankam in državljanom. Kaj to pomeni v plus in kaj to pomeni v minus. Seveda na osnovi realnih podatkov,
tudi ob upoštevanju tega, kaj je v preteklosti že bilo. Treba je poznati zgodovino Zemlje in potem realno ocenjevati sedanje stanje in seveda napovedi za naprej. In na osnovi tega, kako graditi uspešno, varno in podjetniško razvijajočo se Slovenijo. Hvala lepa. Replika, minuta, potem gospa Korče. Ja, hvala. Jaz se bom oglasil, čeprav z demagogijo nikoli ni dober polemizirati, je pa treba na njo odgovoriti, ker drugače ljudi začnejo verjeti. Najprej glede cikličnosti podnebnih sprememb. Res je, Zemlja se je v celi svoji geološki zgodovini ciklično segrevala in ohlajala. To segrevanje in ohlajanje je bilo odvisno od plinske sestave ozračja. Ne od tega, kako blizu smo Sonca, kot bi sledili z vaše teorije, ampak od tega, kakšna je plinska sestava ozračja. In specifika naše dobe je, da smo tokrat ljudje tisti, ki to plinsko sestavo ozračja zelo hitro menjamo. S kurjenjem fosilnih goriv, z izsakavanjem gozdov, z upustošenjem oceanov, s taljenjem ledu, vse to seveda pač na koncu vpliva na plinsko sestavo ozračja. In mogoče zanimivost, letos je v zraku 415 molekul CO2 na milijon delcev. V celotni zgodovini človeštva jih ni bilo nikoli več kot 300. Na zadnje jih je bilo 415 pred 2,5 milijonoma let in takrat so bili oceani in morja za 10 metrov višji kot danes. Tok, da vemo, s čim imamo upravka. Drugo pa še glede Evrope, ki ni nič kriva, vse so krivi umazani Indijci, Kitajci in tako naprej. Če poslušamo desnico, glejte, Evropa je prvič zgled tem državam. Evropa se je prva industrializirala in te države sledijo našemu zgledu. Kar hočejo doseči je predvsem evropski način življenja. Torej, če hočemo spreminjati njih, moramo spreminjati sebe. In drugič, Evropa je še vedno največji trgovinski partner. Večina teh ladij, ki jih problematizirate, ali pa dobršen del teh ladij, ima na tak ali drugačen stik, stik z Evropo. Torej, lahko Evropa s trgovinsko politiko bistveno vpliva na to, kaj se tudi v drugih državah proizvaja, na kakšen način in koliko je to ekološko. Replika, gospod Grims. Hvala, jaz bi res prosil, da vsaj na sestankih pri predsedniku države pokažete nek nivo in ne obračate besed. Jaz seveda nisem rekel, da je za to kriv nekdo drug. Tisto, kar je v Evropi že v Sloveniji pa sploh prisotno, je zelo dober sistem zbiranja in tudi recikliranja odpadkov. In to je treba še naprej ohranjati in krepiti. Zaradi tega tudi Evropa tako malo doda v ta svetovni proces. Tam, kjer tega ni, pa so seveda posledice katastrofalne. In o tem sem govoril. Drugo, kar pa, ko govorite, vprašanje je, kaj je tukaj vzrok in kaj je posledica. Samo en vidik. Poglejte, če pogledate malo nazaj, tole so medledene dobe. Vse medledene dobe so bile bolj vroče od stanja, v katerem smo sedaj. Pa ni bilo nobenega človeka, nobenega segrevanja. Tole sem že pokazal. Če komu kjera od teh skic ni všeč, vse lahko snamete iz USGS, United States Geological Survey, in tole so najboljše in najbolj opremljene s referencami, kar sem jih uspel najti, ne? Na hitro. Pa še nekaj, tole pa tisto, o čemer sem prej govoril. Ne? To imate tudi na Wikipediji ali pa kjerkoli, ampak lepše je vzeti z USGS, ne? Ker je svetovna referenca. Tole pa eocenski optimum, ne? Ko je bila cela Zemlja bistveno bolj topla, kot je danes. Se pravi, vzroki so druge in to je treba razumeti, kako to deluje. Ne? Zemlja ima tudi zelo veliko mehanizmov za kompenzacijo določenih vplivov. Ne? Ampak še enkrat je treba vedeti, tukaj si domišljati, kako človek vpliva in kako lahko, ne vem, vpliva v to ali v ono smer. To je precej samovšečno. Replika. Glavni akter tukaj je pač Sonce, del doda še potem geotermična energija, vse ostalo pa je tukaj zelo malo prisotno. Tisto, kar je, vloga ljudi pa je, da odstranijo onesnaževanje. Ampak proti temu se treba boriti tam, kjer to v resnici nastaja. Pri velikih ladjah, pri velikih rekah, v tistih predelih sveta, kjer reciklaža odpadkov obstaja samo na papirju, v praksi je pa ravnanje popolnoma nasprotno. In Evropa ni za to kriva. Mi pa še manj. Replika, profesor Bogatajeva.
prostor, kjer bi razpravljali o fiziki. Ne? A veste, jaz spoštujem skepticizem, ljudje imajo pravico do svojega mnenja, nimajo pa pravico do svojih dejstev. To je pomembna razlika. In oglašam se samo zaradi mladih, ki sedijo tamle zadej. Absolutno se strinjam, da človek ni tisti, ki bi do konca spremenil podnebje. Tega nihče tudi ni trdil. Govorimo o pragu, ki sproži povratne zanke. In tega, kar se mi bojimo, je, da bomo ta prag presegali. Ostalo, se pa strinjam z gospodom Grimsom, bo naredila narava sama. Ne? In pa še nekaj bi poudarila, da hitrost spreminjanja podnebja oziroma naraščanje temperature, ki jo imamo danes, pa ni primerljiva z historičnimi analogi. Vsi tisti viški, ki ste jih kazal, so nastajali v par tisoč, da ne rečem, 10 tisoč letih dvigovanja. Mi smo v 200 borih letih dvigali temperaturo na podoben nivo. Ne? Tako da za fiziko in fizikalna dejstva, klimatološka dejstva, mislim, da tole ni prostor. No? Bi pa apelirala na trenutnega ministra za izobraževanje. Očitno znanja o podnebnih spremembah manjka. Samo to reševa, da bojo otroci peš v šolo hodili, bo premalo. Ne? Tako da jaz predlagam, da se v kurikulume znanja o fiziki ojača, o geologiji, magari tudi, nimam nič proti. Naravoslovje je šibka točka šolskih sistemov v zadnjih 20 letih. Ne? Samo to. Še zadnja replika, gospod Grims, preden dam besedo naprej. Čisto na kratko. Samo na koncu ne povem, v običaju posvetov tukaj v predsedniške palače, da na koncu vsak z eno mislijo, krajšo od minute, v krogu zaključi današnji posvet. Gospod Grims, replika, potem pa namestnica vodja poslanske skupine. Bom samo to še enkrat pokazal. Lejte, tole lepo pokaže, da pred 8 in pred 3000 leti je bil dvig temperature celo hitrejši, kot je zdaj. To se pravi, ta, ki je sedanji, pa izvira iz zadnje, tako imenovane male ledene dobe. In ta hitrost se je vmes že nekajkrat znižala, potem pa ponovno povečala, v enem obdobju pa celo obrnila. To se pravi, tukaj je treba vedeti, kaj je izvor in kakšni so maksimumi. Da bi se pa to zgodilo, kar pravite, to se pravi verjetno mislite na sproščanje metana in vse ostalo, kar bi se v teoriji lahko zgodilo, tukaj pa bi bilo potrebno še mnogo več energije. Ne? In to ne toliko, kot jo lahko sprosti človek, to mi lahko verjamete. Ne? Da se razumemo, če in kje so tukaj najbolj dragoceni ti polemični toni med stroko in politiko, ker na enem koncu se politika med seboj v dialogu prepira o stališčih, na drugem koncu stroka išče rešitve. Tukaj je mesto, da se soočeta in se mi zdijo taki dialogi nad vse dragoceni. Bi pa rad, da